Lep pozdrav in dobrodošli na strani paničnamotnja.si. Klemen Rebolj je moje ime, po poklicu sem zdravnik, psihiater, v svoji klinični praksi pa se večinoma srečujem z ljudmi, ki so tesnobni oziroma trpijo zaradi različnih anksioznih motenj in depresije. Panični napadi predstavljajo največjo možno tesnobo. Simptomi so praviloma mnogoteri in raznoliki. Od razbijanja srca, tiščanja v prsih, občutkov dušenja, vrtoglavic, potenja in tresanja, do strahov, da bom umrl, največkrat zaradi infarkta ali kapi, znorel ali izgubil kontrolo. Iz sedaj že bogatih kliničnih izkušenj zaključujem, da je tesnoba rdeča lučka na armaturni plošči, ki utripa in opozarja na to, da v mojem življenju ni vse tako, kot bi lahko bilo. Je domena tistih, ki imamo svoje potrebe in sposobnosti oziroma kapacitete, pa z njimi v skladu ne živimo. Torej, ne zadovoljujemo svojih potreb oziroma živimo pod nivojem svojih resničnih zmožnosti in potencijalov. Panika je zato prišla v moje življenje, da posodobim stare, ne več prave programe, ki so bili lahko še do nedavnega povsem učinkoviti, danes pa ne več. Iz klinične prakse ocenjujem, da so panični napadi praviloma vabilo, da postavim meje. Največkrat drugim, ki neobzirno vdirajo v moj osebni prostor, ter imajo nerealne zahteve in pričakovanja. To je lahko doma, na delovnem mestu ali med prijatelji. Včasih pa moram mejo postaviti sam sebi, predvsem takrat, ko sem pretirano zahteven do sebe in se ženem in izčrpavam v skladu z neustreznimi programi, za katere sploh ne vem, da jih imam in so globoko zažrti v moje kosti in meso. V zadnjem desetletju sem se srečal z mnogimi, ki so zaradi panične motnje iskali pomoč v moji ambulanti. Pristop, ki se je izkazal kot zelo učinkovit, je sestavljen iz treh korakov. Prvi korak je psihoedukacija ali izobraževanje o naravi motnje. Drugi korak je simptomatsko zdravljenje, to je zmanjševanje oziroma odpravljanje simptomov tesnobe. Največkrat z različnimi tehnikami sproščanja in zdravili. In tretji korak, praviloma najbolj pomemben, je spreminjanje v psihoterapevtskem procesu. Ker večina ljudi s simptomi panike, ki brska po spletu, na koncu pristane pri diagnozah, kot so multipla skleroza, srčni infarkt in rak, in so potem še bolj zbegani, preplašeni, nebogljeni, smo pred leti slovenskimi strokovnjaki naredili multimedijski pripomoček TRIS panična motnja. Sestavljajo ga eno uro dolg izobraževalno-dokumentarni film, knjiga in tri različice vodenega sproščanja. Knjiga in film sta namenjena ustrezni psihoedukaciji. Na poljuden način so razloženi mehanizmi nastanka posameznih simptomov, narava panične motnje, potrebni zdravniški pregledi, s katerimi izključimo morebitna resnejša telesna obolenja in možne oblike zdravljenja. Vodeno sproščanje pa je že del simptomatskega zdravljenja, kjer poslušanje transov oziroma hipnotskih sugestij omogoča sprostitev in podpira druga terapevtska prizadevanja za dolgoročno izboljšanje počutja. Poglejte si klip oziroma nabor kratkih insertov iz filma, prisluhnite delu vodenega sproščanja in naročite TRIS. Ob pridobivanju ustreznih informacij o tesnobi in njenem zdravljenju ter ob poslušanju vodenega sproščanja boste vedno bolj vedeli, da vas panika vabi k učenju resnične ljubečnosti do sebe. TRIS oziroma psihoedukacija z vodenim sproščanjem predstavlja prvi korak tega za vas pomembnega početja. Dobrodošli!